Nado. Ej, a veš kje pa zdaj že midva zelo dolg nisa bila? Na enem proper izletu. Ker zadnje cajte vreme tega sploh ne dopušča, tako da mora vse videe snemat nekje okrog najnega doma, tako da danes smo se pa mi zapeljali kam. Nekam, kjer ni dežja in sicer pri Lbovcu, kar je čudež, ampak ne radim. In zapeljala sva se z novim Ford EcoSportom. Če se spomnite tisti, ki gledate najine videe, sva EcoSporta že imela na testu. Šli smo na Grossglockner, kjer je bilo res noro. Ta bi bil dejansko še bolj primeren za tisti izlet, ker ima štirikolesni pogon pa dizelski motor. Se pravi, bil še bolj šparovan, čeprav smo takrat delali Eco Road Trip. Ja, naravno. Zdaj pa gremo pogledati, kako se obnese dizel s štirikolesnim pogonom pa titanium opremo. Pa če bi ti povedal, kam nas zdaj točen peleš, mislim, sej, jaz ti zaupam, ker nas ponovat res pripeleš na lepe kraje, ampak... Tudi jaz upam, da to danes in sicer gremo čez Soča, to je taka mehna vasica zraven Bovca. Kaj je značilno potem, da so tam v bistvu bili raftingi, pa dobra izhodiščna točka za Sočo. Pa dvigen jadra, pa gremo. Zdaj prva in glavna razlika med tem in onim prejšnjim EcoSportom, ki smo ga imeli za Grossglockner, je v motorju. Tale ima dizelski 1.5 EcoBlue motor, ampak če priznam, jaz bi vseeno vzel EcoBoost, ker se mi zdel jih ima bolj živahen, ampak temu tudi paše dizelski zaradi tega, ker ni STL in ni toliko šport. Morava pri temu dizelčku je malo nižja od EcoBoostovega in sicer tam za kakšen liter, ta ima 5 litrov, ampak se s kombinacijo tem štirikolesnim pogonom odkar izravna, pa še ena prednost EcoBoosta tišji je kot dizel, precej tišji. No, zdaj smo želih malo bližje reke Soče in sicer smo na razcepu za lok čez Soški pa čez Sočo. Jaz se res sprašujem, kje Primož najde te ceste pa te kotičke. Ampak sej, do zdaj nas je res zmeri pripeljal na kakšen lep kraj, tako da tudi zdaj ti kar zaupam, recimo. Kakor sem že na začetku povedal, gre tukaj za paket opreme Titanium, kar pomeni, da je manj športen pa manj agresiven, kakor ST-Line, ki sva ga imela. Že sama barva je taka bolj umirjena, sploh če jo primirjate z onem, ki je bil plav pa črn, res tako wow. Na sprednji maski tukaj najdemo krom, pa tudi tale spoden lip je v srebrni barvi, pa ST-Line-u je bilo to vse v črni oziroma v barvi avta. Če se sprašujete, kak razlikujete navaden EcoSport od tisto štirikolesnim pogonom, ta značka okrta prava. Pa spodaj so taki črni prahovi, kar jasno pove, da je res bolj tak off-road. Če ga primerjamo na zadnjem delu z ST-Line-em, ima ta res tale črna plastika, ki porodno je v barvi avta, glavn party trik so petek vrata. Pa spet, prv dan, ko sva ga prevzela, sem iskal tukaj spodaj, pa kje se zdaj to odpre? Ne. To se res ne moramo navaditi. Ni pa s tem nič narobe, meni je v bistvu všeč, da izstopa po tej strani. Prtlažnik je še zmer zelo prostoren, ima opcijo dvojnega dna, tako da spodaj skrijete kakšne malo bolj vredne zadeve ali pa preprečite, da bi se razmetavale po prtlažniku. To je pa to, nobenih posebnosti tukaj zadej. Je pa ena stvar na zadnjem delu, kaj pogrešam. ST-Line je mu tak spoiler, pa napretiravam.
Ok, priznam, vse sem vedel, da bomo prišli na eno hudo lokacijo, ampak da bo pa tok nor razgled, kaj je tukaj, to si pa nisem mislil. Pa če se vrnemo zdaj nazaj k ekosportu, vse vas že slišim, ja, to ni ta pravo offroader, ampak ta štirkolesni pogon mu omogoča, da pride na kakšne lokacije veliko lažje, kot bi sicer, pa tudi tele črne plastike ga varujejo pred tem, da se bi poškodoval oziroma da praskate to dragoceno barvo. Tako da zdaj nehamo s primerjavami. ST-Line imate zato, da je malo bolj šminkerski, tega pa zato, da greste kam v hribe. Zdaj pa se bomo posvetili še notranjosti. Oprema titanium vam prinese dvodelno oblazinjenje, se pravi delno usnje pa delno blago. Tale del voznikov tukaj je zelo fajn narejen, sync sistem tretje generacije z zaslonom na dotik. Tale del tukaj je za upravljanje klime, ima tudi zimski paket, se pravi ogreva na sprednja sedeža, volan in pa vetrobransko steklo. Dva USB polnilca. Tale volan je še iz prejšnjega fokusa in je v bistvu meni zelo všeč, ker je tak malo večji pa tanjši. Delno digitalni števci, se pravi tale zaslon na sredini. Od dodatne opreme jaz tukaj noter ne pogrešam niti ene stvari. Parkirno kamero ima, ker je zadi vidljivost malo slabša zaradi manjšega okna. Keyless zagon motorja. Glavna stvar, zaradi katerega se pa kupci odločajo za nakup prav ekosporta, je pa sigurno sedalni položaj. Visok, pregleden in pa udoben, tudi za daljše vožnje. To je to od zunanjosti pa notranjosti, zdaj pa pejmo pa gledati, ko se še skriva v dolin. Tudi z vožnjem pa kakšnem slabšem terenu je precej udoben, ampak krat pa ostaja čvrst za kakšne asfaltne ovinke. Evo, zdaj smo se pripeljali dol z tistega hribčka in gremo do enega slapa. Kjer ga? To je slab Boka, najmogočnejši, ampak ne najvišji slab v Sloveniji. Pa zdaj, kar bilo res veliko dežja, mora biti res ploški. A pa res na Wikipediji piše najmogočnejši. Res. Za tiste, ki ne marate preveč hoditi, se ga vidi tudi tukaj z mostu. Drugače pa slabih 15 minut hoje do gor. Ampak mi zdaj nimamo cajta, če zares se nam ne da. In gremo zdaj na našo zadnjo postojanko tega izleta. Ja, na večerjo, kam si pa mislil? Lahko sam za sekundo appreciatamo Primožovo parkiranje. Ok, še zadnjič, kam si nas pa zdaj pripeljal? Zdaj smo pa v Kobaridu in gremo pogledati, če kaj place v hiši Polong. Kaj pa imajo tam? Ful dobra hrana, res ful dobra. Malo je gužva, ampak pivo smo pa že dobili. Ok, zdaj smo dobili predjedi, bruskete, se pravi posušeni paradižnik iz skuta pa kruhek. Pa Primož še naročil 4 različne vrste sira, ki jih imajo tukaj domače, zapomnil. Kozi, ovči, star antolminski, 3 leta pa pol. Pa še en, kaj ne... Pa še en, v glavnem predjedi. Pa počakamo še glavne. V bistvu smo si naročili različne, tako da bo kar nekaj zaprobati. Tele siri. Wow, pa zraven je še ena brusnična omaka, malinova ali nekaj tazga. V glavnem, če ste kje bliz tukaj, hiša Polonka, sem morate prijeti pogledati, ker je res božansko. Pa to je šele predjed. No, zdaj smo dobili pa še glavne jedi in tukaj bomo midva kar zaključila, ker mislim, da se vam že sline cedijo. Tako da, če še niste subscribali, untrdeč box tukaj spodi, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Pejte v hišo Polonka, res se spače.